danes pripravljamo čevapčiče v pijadini in za to rabimo. Čevapčiče in pijadino? Mihec, kaj bi jaz brez tebe? Ja, kaj bi ti brez mene? Kaj misliš, koliko je tu globoka voda? Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Slovenski čevapčiči 20% ceneje in slovenski sir za žar 1,99 €. Lidl, preprosto več za vas.